Tišina! Hecam se. Samo grevam na silke. Smo? Smo. No, smo tukaj, v fitnesu, kjer bomo Kristjanu postavili. Šta bomo postavili? Ja, mi se bo Kristjan Čeh pomeril kar z dvema izzivalcama v veslanju. Mislim, zelo dobro zadeva proteini pika se izziva, mislim, da delajo zelo dobro izziv. Zadnjem proteini pika se izziva in gledava zopet od začetka. Čevin. To je tisto visok možakar, ki ne šel bo rodi... Še enkrat. Ne mogu. Vlada me, ampak to res mislim. Tisto... Hesa, ja. Ja, zdaj da pomem, sahar še kaj res tako na mojem stan proteini pikasi, to je to. Piješ, spiješ, to je to. Ajde. Sve mamu! Ajde. Ja, ženska zdaj upije stari vsi 10. Zdaj ste imeli prilozno, kaj je to, že so še... Pešec gre čez cestišče, pešec gre čez cestišče. Mislim, da ni potrebno nekaj čepati. Kaj je tamo? Poglejmo si, kdo sta njegove dva izzivalca. Drugače, veš, sem bil... Super, hvala! Drugače, sem bil jaz tudi statist za tega Tom Cruise, veš, kaj on tudi full mayhem. Znači, čorči, pisam na tla, fuck! On je stopil gor, kaj bomo reči. Smo jih preizkusili še v zadnjem proteini pika se izzivu in gledala zopet od začetka. Zadeva je preprosta, zopet ga boste lahko videli že naslednji teden, ko bo zadnjič. Kaj govoriš? Gremo! Pis! In res! Tip ne se je osmešil! Pite proteini si, pa nekaj dit, pa. A smo pripravljeni? Smo, pa bomo dati...